jaz sem dobil prošnjo se strani producenta, da se RTV Slovenija, da se dela mladinska oddaja, serija, kjer bi vključevali različne mladostnike, ki so v bistvu imajo neko posebno posebnost, so unikatni, pač avtisti, slepi, gluhi, in naslov oddaje je bilo Tudi jasne. In če bi jaz naredil vhodni in izhodni song, v bistvu muziko za to serijo, jaz sem to naredil doma na akustično kitaro, poslal sem temu producentu, to je bilo ful všeč, in posla se s producentom zmenila, da bi bilo ful dobro, če je to mladinska oddaja, da naj to posname kakšen mladinski band, ne. In takrat sem v bistvu jaz nekako pri roki imel iz soseske band, takrat je že bil Joker Out, če se ne motim, ne. V sosednji sobi. V sosednji sobi, ne. Soseske je dobesedno. In sem jih pač povabil, fanti, če bi to odigrali, če jih to seveda zanima, in zdaj ne ona da povesta, kako ste se pač počutila potem, ne. Ja, jaz se spomnim, da ko smo dobili to tvojo ponudbo, da je bila to ful velika stvar za nas. Pa spomnim se, da so bili doma moji zelo navdušeni na tem, ko sem jim povedal, kaj je koncept, pa da bo pač na RTV-ju ena pesem, ki jo bomo mi odigrali. In itak je song the best. Pa v bistvu mi je ful žal, da ta oddaja nikoli ni šla čez, ne. To je bil v bistvu samo pilot. In na osnovi pilota, ki je bil narejen s strani tega producenta, so se na RTV odločili, da ta oddaja nikoli ne bo šla v eter, ne. Tako da je ustal ta komad, s katerim ste se vi, pač smo ga posneli skupaj, nekako predalu, in zdaj ga bom jaz v bistvu uporabil, da ga bom izdal na plati. Mi smo ga kar ene par let po tistem še pridno igrali, zaradi tega, ker mogli smo si z nečem zafilati repertoar. Pa želeli smo, da je to avtorsko delo, ne? Ja, sigurno, boš kot še en cover, ne? In smo, mislim, če smo šli z parih komadov, ki si jih ti napisal, ala Let Severa in to, pa smo pa na enega drugega, ki si ga ti napisal, tršalno, sam da je bil ta bolj avtorski. Ta je bil bolj avtorski, ki je bil še neznan. Ja. Počutili smo se, da je tudi naš, ne, nekako. Absolutno, se ste ga vi posneli, ne, plus tega, da je, moram povedati, da je tukaj produciral Peter Dekleva, da ga je umestil tako ne tak Britpop ritem dal, tako kako dejansko vam paše, tako dosti, se posnetek iz tistih časov, ne, bojo pač ljudje slišali, je mogoče malce naiven, če bi ga zdaj poslušal, zdaj, ko ste naredili že to, kar ste naredili, ampak meni glih mogoče to čar, da bo posnetek, ki ste bili stari 17 let. To je super. Nice. Arhivski. Arhivski, ja. Ostati mora čisto tako, ker je. Ja. Ok, bom prenesel naprej. Cel komad je v bistvu tako, da se izmenjujejo med sabo kitare. Intro, kitica, posod je skozi nek trm, skozi da se izmenjuje, ampak v bistvu nekak vrhunec tega izmenjevanja je pol v solotu, ki ga zdaj nismo zaigrali, sva jaz pa Jan dobesedno skupaj snemala in to se res redko kdaj zgodi, da sva skupaj snemala in je bil prav tak solo, ki se izmenjuje in od takrat nisva več naredila. A res? To je unikatno. Pa to je bila druga studijska izkušnja v našem življenju, vsaj zame, no. Pa za Jana. Da se komada spomnim v piko solo, to pa malo tak bluzovski je. Jan nek tak dvotonski nek liket zaigra in pol jaz njemu odgovorim malo nek ta bluzovski in pol se tako izmenjuje. Sej bo glavnem, sej se boš spomnil, kaj ga je slišal. Da še enkrat hvala. Ja, ne, hvala tebi. Hvala tebi, to so bili naši prvi realno tudi stiki s studijem, kolikor toliko v resnici, ne? Ja. Ta pravim studijem bi rekel. Ta pravim studijem, ja. Dol na gradu. Dol, Gradko Delovo, ja, v Klete, ja. Ja. Lepo je bilo. Takrat smo se že počutili, kada... Jaz se spomnim občutka, to je meni najbolj važen, da takrat, ko smo bili v studiu, sem že imel feeling, da smo veliki fanti, a veš? Ja, zdaj pa gremo, ne? Ja, zdaj pa gremo, ne? Tako da evo, ja. Mislim, še to moram povedati, da meni so, doskrat zdaj, ko se je to zgodilo z vami, kar se je, me doskrat sprašujeval, da jim ti delaš komade. Ne delam komade, fanti sami delajo, no. Ok, nehote je prišel komad, ki ga igrate vi, ki ni bil v bistvu napisan za vas, ampak za oddajo, ki nikoli ni bila, tako da sem tudi jaz ful vsem ponosen, da Joker Out igrajo eno mojo avtorsko skladbo. Je še zdaj, če kdo mi reče, kdaj za kakšen komad, ki sem je napisal, da ga je Gusti napisal, rečem ja, da si ghostwriter. Ghostwriter. Super. Hvala ti. Hvala te. Se vidimo v Križankah. Se vidimo v Križankah, imate vsake 2 karte. Hvala lepa. Hvala.